Simon na glavnem trgu, kjer vsak čas pričakujemo povorko narodnih noš, sprede sta že dva policijska konjenika, tako da bojo vsak čas prišli. Evo, tudi konjenik s kamniško zastavo. Zadej pa konjenica Veronika. No, to je konjenica Veronika. O, župan tudi letos ne poči. Narodne noše. Aj, dolka. No, tukaj so pa narodne noše sečoveljskih solin. To so pa narodne noše iz Ptuja. To se vidi, da so mešanske, se vidi tudi srednjeevropski vpliv. No, tole so ptujske narodne noše. Tam vladi pa že plešajo in Poljčan. Veseli Štajerci. No, dela prihajajo narodne noše sosednje Solčave, to je severovzhodno od občine Kamnik. No, to so pa ti, ki so prej zjutraj plesali v Gorjem, vseh narodnih nošah. Te so pa v originalnih svojih štajerskih narodnih nošah. Imajo menjavanje ljubnikov. No, zdaj pa že vidimo koroško narodno nošo, je prihajajo slovenske koroške iz Raven. No, tukaj so pa ene iz Italije, ene narodne noše. Pa nekaj mečejo na darila. Da to je strofa, jaha. Tola Matala Beach. Thank you.
Да, то наша баба кадонта. Hrvaške, velike kopanice. Evo, tam le še plešajo ženske. Troma. Evo, tole so pa muslimani, ki živijo v Sloveniji, v kulturno-umetniško društvo v Sevdah iz Ljubljane. Tukaj pred glavnim modrom. Zdaj takole, sem pred jaz se povorka ustavi in mislim, da seveda treba čuliti za to pa kulturno društvo Sanđak. Zdaj čekati na prihod udeležence povorke do glavnega. A, tam so pa kamniške mažuretke. Ustav seveda priznanja in pa odobravljanja tega početa, ki je ustavljanja za kontrolni počin. Zdaj se pri domnije, mislim, da so kakšne tri različne predsega, ki je ustavljanja za program. To so pa plažarje z velike planine. To pa še stari kulete. Evo, gospod Šnabel, Marjan. Tudi, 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 tud